Spoštovane državne svetnice in državni svetniki, spoštovani vabljeni, v skladu z drugim odstavkom 34. Člena poslovnika državnega sveta ugotavljam, da smo sklepčni, po zadnjem štetju je prisotnih 23 državnih svetnic in svetnikov, zato mi dovolite, da pričnemo z 8. Izredno sejo državnega sveta Republike Slovenije. Sklical sem jo na podlagi 53. Člena zakona o državnem svetu in 4. Odstavka 32. Člena poslovnika državnega sveta Republike Slovenije. Za sejo so se upravičili magister Peter Požun, Matjaž Švagan, dr. Matjaž Gams, Bojan Kontič, Igor Antauer, magister Igor Velov, magistrica Marija Lah. Na sejo so bili vabljeni dr. Andrej Bertoncelj, minister za finance k 1. in 2. točki dnevnega reda, Rudi Medved, minister za javno upravo k 2. točki dnevnega reda, magistrica Ksenija Klamfer, ministrica za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti k 2. točki dnevnega reda. Po sklicu seje sem obvestil predsednika vlade Republike Slovenije, gospoda Marjana Šarca in predsednika državnega zbora Republike Slovenije, magistra Dejana Židana. Preden preidemo na seznanitev z dnevnim redom današnje seje, bi besedo za pozdravni nagovor predal predstavniku gostiteljev, predsedniku obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospodu Branku Mehu. Gospod Meh, izvolite. Spoštovane svetnice, spoštovani svetniki državnega sveta, izredna čast mi je, da lahko vas pozdravim tu v prostorih obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, da se ta seja odvija tu pri nas. Seveda prostori, kot ste videli, tudi niso najbolj primerni, zato mi načrtujemo tudi izgradnjo novih prostorov s sodobnimi učilnicami in seveda z sodobno konferenčno dvorano. Tako da boste naslednji, če se boste izbrali v nekaj, dveh, treh letih, že tudi v naših sodobnih prostorih. Seveda pa računamo na to, da tudi, ko bodo vaši prostori dokončani, da bomo tudi mi lahko kdaj izkoristili vaše prostore in seveda tudi prisotni tudi na vaši konferenci. Želim vam to, da ta naša, vaša seja uspe, je kar najbolje uspe in seveda želim vam, da se tu na tem prostoru počute kar najbolje. Hvala lepa. Zahvaljujem se predsedniku obrtno-podjetniške zbornice Slovenije, gospodu Branku Mehu. Moram pa reči, da sem se včasih za to mizo počutil dosti bolj izpostavljenega, kot se počutim v državnem svetu. Kot sodelavci ste veliko manj zahtevni, kot so bili moji kolegi obrtniki. Ne vzemite tega za poziv k nepokorščini in ostrini. Torej, spoštovane kolegice in kolegi, sklicem te seje 25.11.2019 ste prejeli dnevni red, ki se je glasil predlog odložilnega veta na zakon o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020 in 2021. Danes pa ste po elektronski pošti prejeli obvestilo o razširitvi dnevnega reda seje s točko predlog odložilnega veta na zakon o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2020 in 2021 ter izredni uskladitvi pokojnin. V skladu z drugim odstavkom 75.a člena poslovnika državnega sveta, ki določa, da se predlog odložilnega veta uvrsti na dnevni red brez razprave in glasovanja, ugotavljam, da je dnevni red 8. izredne seje državnega sveta naslednji. Prva točka. Predlog odložilnega veta na zakon o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020 in 2021 ter druga točka predlog odložilnega veta na zakon o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2020 in 2021 ter izredni uskladitvi pokojnin. Skladno z poslovniškimi odredbami prihajamo na prvo točko dnevnega reda. Predlog odložilnega veta na zakon o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020 in 2021. Lepo pozdravljam vabljene k prvi točki dnevnega reda in sicer magistrico Sašo Jazbec, državno sekretarko na Ministrstvu za finance, gospoda Leona Behina, državnega sekretarja na Ministrstvu za javno upravo ter gospoda Igorja Žavbija, predstavnika kabineta ministra za javno upravo. Državni zbor je zakon sprejel na 13. redni seji
22.11.2019 in ste ga prejeli po elektronski pošti naslednji dan. Priložen je bil tudi sklic današnje seje. Predlog odložilnega veta interesne skupine lokalnih interesov ste prejeli po elektronski pošti 25.11. s sklicem te izredne seje. Predlog odložilnega veta je obravnavala pristojna komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Poročilo komisije ste prejeli danes po elektronski pošti, objavljeno je tudi na spletni strani Državnega sveta. Predlog zahteve Državnega sveta, ki je pripravljen na podlagi predloga interesne skupine lokalnih interesov, ste prejeli 26.11.2019 po elektronski pošti. Tudi ta je objavljen na spletni strani Državnega sveta. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu zahteve Državnega sveta vložite v pisni obliki in obenem predlagam, da pričnemo z obravnavo predloga odložilnega veta zahtevo, da Državni zbor pred razglasitvijo zakona o njem ponovno odloča. Besedi povabim predstavnika predlagateljev predloga odložilnega veta za kratko obrazložitev. Na voljo imate 15 minut. Besedo ima državni svetnik Milan Ozimič. Izvolite. Spoštovani predsednik, spoštovani vsi prisotni. Zahteva za ponovno odločanje oziroma za veto na izvrševanje proračunov za leti 2020 in 2021 je na nek način logična posledica dogajanja, v katerem je sodeloval tudi državni svet že v predhodnih fazah, ko je opozarjal na problematiko financiranja občin in seveda predvsem kot tisto temeljno, kar je tudi očitek, je preniska povprečnina za določena za ti dve leti, ker namreč ta povprečnina je glavni vir financiranja občin in sicer zakonsko določenih nalog in nalog, ki jih občine morajo izvrševati. Že vrsto let je problem pravzaprav ob sprejemanju proračunov in zakonu izvrševanja proračunov enak. Nekako enostransko določena povprečnina ze strani vlade, v zadnjem času več niti pogajan in dogovarjan o primerni povprečnini, več ni, ampak kot je bil primer letos, ampak jo je vlada enostransko določila. Kljub neštetim opozorilom iz posameznih občin, iz posameznih pravzaprav vseh občin, vseh združenj, zastopnikov lokalnih interesov v državnem svetu, državnega sveta kot celote, ki je pravzaprav te ugotovitve večkrat že potrdil in izglasoval v preteklih letih, v letošnji obravnavi in seveda naše poslanstvo tukaj je, da z stvarmi, ki niso dobre, ki so škodljive, pač moramo reagirati in pokazati, tudi če se mnogokrat že zdaj pojavlja pomislek, ali je veto sploh utemeljen ali ni, ker itak se spremeni nič. Pa ni tako. V mestnih obdobjih je se pa kdaj zgodilo, da je bil narejen vsaj po oceni neki korak v pravo smer in seveda pa se naslednji koraki niso nadaljevali. Zdaj ob zadnji situaciji bi lahko rekli, da je celo korak nazaj. Nenehno ponavljamo pravzaprav iste argumente izven formalnih oblik odločanja je mnogo pritrjevanja temu, v formalni obliki pa seveda ne najde odziva ta opozorila in zato je pač po prepričanju predlagateljev, torej interesne skupine lokalnih interesov, to treba nadaljevati, ker pač tudi menimo, da mora priti ta čas, ko bo do občine
obravnavale enakovredno kot nek sestavni del države in vršilci opravljanja zakonitih nalog, ki jih morajo opravljati za svoje državljane. Vlada se brani z tem, da je proračun razvojno naravnan. Ampak za koga? Za občane, državljane, prav gotovo ne enakomerno, če to in korektno do vsakega, da se razvija pač na tistem področju, ki kjer živi, kjer ustvarja, kjer rabi tiste razvojne naložbe, ki so zanj pomembne. Na občinski ravni je to infrastruktura, komunalna infrastruktura, pa če hočete tudi druga infrastruktura, kot so domovi za ostarele, vrtci, šole, vse to je na občinski ravni razvoj, ki ni podprt v tem z temi razvojnimi sredstvi države, ki in naravnanosti v proračunu, kot jih zagovarjajo ali pa utemeljujejo vlada in pa njeno finančno ministrstvo. V tem je temeljni problem vsega tega in to, kar ponavljamo ves čas, je to v obrazložitvi, ki ste jo dobili, je to pač v mnogih točkah, kje se kaže in na kakšen način. Ampak če občine trdijo, da morajo svoja lastna razvojna sredstva namenjati za to, da izvršuje zakonske naloge, da morajo iz sredstev, ki so namenska, tako rekoč, nadomestilo za opremljanje komunalnih stavbnih zemljišč je namenski prihodek, ki bi moral iti v razvoj obstoječe in infrastrukture in njeno vzdrževanje. Komunalni prispevek je podobna dajatev, ki jo plačujejo občani. Pa ne gre za te namene, gre za tisto, kar bi morala država za financiranjem poskrbeti, da bi bilo izvršeno. Se pravi, z takšnim načinom in z takšnim odnosom do lokalnih skupnosti najeda še tisti razvoj, ki ga lokalne skupnosti same generirajo. Na mnogih področjih. Ne? Ta razvoj se kaže tudi do omejenega zmožnosti sploh koriščanja evropskih sredstev, ker tam morajo participirati tudi z lastnim deležem. V tistih primerih, ko do evropskih sredstev sploh imajo dostop, ker večino, za večino občin je dostop do evropskih sredstev na teh infrastrukturnih naložbah praktično zelo omejen. V zadnjem letu, v zadnjem obdobju to, kar je zdaj, je bil pa na nek način celo izsiljen zaradi interesa države, ker v osnovi niti ni to, kar je zdaj možnost, ni bilo zamišljeno. In to prav gotovo ni proračun takšen, kot bi ga, ki bi zagotavljal razvoj, da pa ne govorimo o enakomernem razvoju Slovenije. To je temeljni razlog za to, da tudi ponovno se vsako leto se pravzaprav z isto tematiko in z istimi argumenti tukaj prepričujemo. Državni svet kot celota je to prepoznal že večkrat, lokalci pričakujemo, da bo tudi tokrat in da bo veto izglasovan. Hvala. Zahvaljujem se predstavniku predlagatelju odložilnega veta. Ali želijo besedo predstavniki predlagatelja zakona oziroma vlade? Da. Besedi se je prijavila državna sekretarka na ministrstvu za finance, magistrica Saša Jazbec. Izvolite. Spoštovani, hvala lepa za vabilo, hvala lepa za besedo. Kot zelo dobro veste,
je bil pretekli teden, sta bila v državnem zboru sprejeta tako državna proračuna za leto 2020 kot 2021, kot tudi zakon o izvrševanju proračunov za obe dve leti. In ta zakon določa povprečnino za občine za leto 2020 v višini 589,11 evra in za leto 2021 v višini 588,30 evra. Že med sprejemanjem proračunov in ZIPRS-a smo strani državnih svetnikov zaznali nestrinjanje z višino povprečnine, kljub temu, da smo že takrat zelo jasno pač pojasnili, da ta temelji na izračunu, ki je po več letih ali pa sploh prvič v bistvu sledil v celoti sledil metodologiji o izračunu povprečnine. In v povezavi z določitvijo povprečnine ponovno pojasnjujem, vem, da ne bom povedala nič novega, kot ste rekli tudi vi, gospod Ozenič, se pač vrtimo v tem krogu in si govorimo iste stvari, ampak postopek za določitev povprečnine se prične z izračunom povprečnih stroškov, ki so jih imele občine z zakonskimi nalogami v preteklih 4 letih in pripravimo ga na Ministrstvo za finance na podlagi zakonske določbe iz zakona o financiranju občin. Pri določitvi povprečnine so bile pa seveda upoštevane tudi določbe odloka o okviru za pripravo proračunov sektorja države za obdobje 2020-2022. In ta povprečnina, ki je predlagana zdaj, je skladna tako z fiskalnim okvirom kot z izračunom. Vi pa veste, da so pač za dokončno določitev povprečnine so v zakonu določeni pač 3 pogoji, se pravi razpoložljiva dohodnina, izračunani stroški iz preteklosti in pa okvir. In pač ta povprečnina, ki je določena, te pogoje izpolnjuje. In mi smo se trudili, ne glede na to, kar je bilo pač tukaj izpostavljeno. Jaz mislim, da pogovori z občinami potekajo, delovna skupina dela, zakonske podlage so pripravljene. Zdaj se dejansko pogovarjamo o tem, kako bojo na izvedbeni ravni potekale te naloge, ki se bojo prenašale z občin na državo ali pa na državni proračun. Tako da zelo težko sprejmem, da se pač nič ne dogaja na tej relaciji. In zato smo se pač tudi s tem izračunom oziroma z določitvijo smo se poskušali maksimalno približati pričakovanjem in izenačiti povprečnino s temi izračuni. Ob hkratnem zavedanju vseh potreb, za katere mora državni proračun zagotoviti sredstva. Tukaj mi dovolite, da pač spet se ponovim, ne? Ampak v državnem proračunu je nekih nezakonskih ali pa da rečemo nekih prostih sredstev nekega reda velikosti 5-6%. Občinski proračuni so pri tem bistveno na boljšem, a ne občinski proračuni so po zaključnem računu lanskega leta imeli 1,3 milijarde stroškov z zakonskimi nalogami in 800 milijonov z razvojnimi nalogami. Tako da to in pa zdaj pa naprej, a ne, če bi torej ne bil ZIPRS sprejet, če ZIPRS 2021 v ponovnem odločanju v državnem zboru ne bi bil sprejet, če se boste pač odločili in danes izglasovali veto, potem to pomeni, da nimamo proračunov za leto 20, da nimamo proračunov za leti 20 in 21, zato ker proračuna lahko obstajata samo, če obstaja tudi zakon. To pomeni, da bi šli na ravni države na začasno financiranje in da bi morala vlada v odloku v bistvu določiti vse potrebne sestavine, med drugim seveda tudi višino povprečnine, ki bi bila zaradi tega, ker gre pri začasnem financiranju po 12-inah, gre dejansko za ponovitev obstoječega proračuna, bi to pač pomenilo povprečnino na ravni letošnje. Pa povem že vnaprej, da to niso grožnje Ministrstva za finance, ampak zgolj pojasnjujem, kaj bi se zgodilo, če bi do tega prišlo. Tako da jaz bi zaključila s tem, da so proračunski dokumenti so pripravljeni ne glede na to, kako izgleda z veliko skrbnostjo ob številnih omejitvah. Zavedamo se, da z njimi ni nihče povsem zadovoljen, ampak verjamemo, da so v okviru danosti optimalni. Hvala lepa. Zahvaljujem se predstavnici vlade, državne sekretarke na Ministrstvu za finance, magistrici Saši Jazbec. Ali želi poročevalec Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance predstaviti poročilo komisije? Da. Besedo ima državni svetnik Tomaž Horvat. Hvala za besedo, lep pozdrav vsem skupaj, bom zelo kratek.
Komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance je predlog odložilnega veta na zakon o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leto 2020 in 2021 soglasno podprla. Hvala. Zahvaljujem se poročevalcu Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance, državnemu svetniku Tomažu Horvatu. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ugotavljam, da ne. Odpiram razpravo. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Da. Prvi se k besedi prijavil državni svetnik Franc Golob. Hvala lepa za besedo, gospod predsednik, spoštovani kolegici, spoštovani kolegi, cenjeni gostje. Tudi medijska pozornost je danes zelo velika. Hvala vam za to, da boste poročali o dejstvih. Ene ste danes slišali, druge boste verjetno danes še slišali od kolegov in kolegic. Veste, ne da se danes nahajate v gnezdu, ki je golobjo, ampak v osjem gnezdu, predvsem tisti, ki pristajate in prihajate strani vlade. Kaj ti prvo razočaranje mene, ko govorimo o tako pomembnih aktih, kot so državni proračuni za leto 20 in 21 in posledično tudi ZIPRS ali zakon o izvrševanju proračunov, bi najmanj pričakoval, da bo tukaj predsednik vlade, kakšen minister, predvsem pa bi bilo potrebno, da so tukaj poslanci in poslanke, ki so kljub temu, da odkar je v javni obravnavi takt proračun za 20 in 21. leto bili upozoreni na napake in govorim seveda v imenu ljudi, kateri so me izvolili, da sedim v drugem domu parlamenta. In danes sedimo zopet v eni zelo pomembni zgradbi obrtno-podjetniške zbornice in oni vedo, kako se tem stvarem streže. Če nimaš zakonov ali imaš slabe, potem jih tudi ne moreš izvrševati. Če nimaš zadostnih sredstev, potem se v gospodarstvu obrti ne da delati. Da pa smo prišli do te točke, ki se vedno mer ponavljamo, vse tisti, ki ste že nekaj sklicov v državnem svetu, je zgodba popolnoma enaka. Vso priprečevanje, pa sem tudi razumel kot negrožnjo, temu, kaj se bo zgodilo, če se bo zgodilo. Veste, mi danes tudi, če bo izglasovan veto, in sem prepričan, da bo izglasovan veto, kajti mi smo predstavniki ljudstva ali občanov. In tisti, ki so nam zaupali te mandate, da sedimo v tem domu, so prav tako zaupali tistim, ki so s tako veliko večino podprli proračun za leto 2020 in 2021. In da bomo mi odpirali danes šampanjce, ko bomo odšli in izglasovali veto, samo zato, da državni svet obstoji in obstane, se upam danes pogledati pri kolegicih in kolegu, da ga ni tukaj v tem hramu demokracije, čeprav na drugi lokaciji. In dejstva o začasnem financiranju, ki ste jih gospa predstavnica vlade tudi navedle, ne držijo. Občine smo lansko leto zaradi lokalnih volitev sprejemali tudi proračune v tekočem letu, torej v januarju, februarju in nobene posledice za tega. Dejstvo, ki ste jih navajali, da je izračun takšen, ki vam zakon veleva, ne drži. Vi ste vzeli 4-letno poprečje za izračun. Vzamete ga za 18. leto, pa boste prišli do drugih argumentov tisti, ki govorijo o pravični povprečnini do občanov in občank, ne bom govoril do proračunov v občinskem svetu. To so pravi izračuni. In tiste številke kažejo, koliko smo občine prikrajšane. Rekordni državni proračun, predlagan za 20 in 21. Rekordno višina povprečnine. Da, drži in to si morate celo v mediji tako razlagati, če ga kdo ne razume. Ampak naloge, ki so se zgodile v letu 2018 in v letu 2019, pa govorijo drugače. Ali ste vedeli, da morajo občine, ne glede na to, da so se zvišale plače v javnem sektorju, dodati iz svojega žepa denar, da to pokrivamo? Samo nekaj dejstev bom naredil. Ali ste vedeli,
da morajo lokalne skupnosti pokrivati mrliško službo, obdukcije, da skrbimo za pse in mačke, da skrbimo za toliko nalog, ki jih je zadnje čase vlada naložila občinam in to je neznosno. Zdaj pa grem na še tisto drugo skrajnost. Ali se zavedate, poslanke in poslanci, da ob morebitnem neprimernem financiranjem občin ogrožate črpanje evropskih sredstev? Katastrofalna številka, ki smo jo slišali tudi na eni izmed sej državnega sveta, očrpano, na 24%. Projekti so v teku, razpisov ni. Še pa tisti, ki bodo prišli po vaših obljubah, ki jih nikakor ne verjamem več, so pa tisti, ki bojo ogrožali še tisti del, ki bi občine lahko počrpali. Naj se gre za sredstve za razvoj regij, pa za lastnim sredstvi, ki jih mora dajati občina v to pomembno infrastrukturo po celotni Sloveniji, razen kakšnega centra morda, pa tega ne bomo naredili. Zato upozarjam, ne glede na to, kako se bo državni zbor odločal o tem, državni svet druge možnosti nima, kot z odložilnim vetom opozori na norijo, ki se vleče že kar precej let. Bili smo tiho. Bili smo solidarni do krize, ki je bila v preteklih letih v Sloveniji. Ampak prišli smo do te točke, ko več ne gre. Sredstva, ki jih imajo občine tudi ob koncu leta na računu, v mesecu decembru, kot dober gospodar, se zavedamo, da pride 1. januar in takrat pridejo tudi izplačila plač za javnim zavodom. In kot dobri gospodari vemo, kaj počenjamo. Če vlada ta trenutek ne ve, kaj počenja, potem je to absurd, temu lahko rečem, predvsem pa zaskrbljujoče. Samo zato, da se mu državni svetniki in svetnice po izglasovanem vetu takšnem ali drugačnem zaprli v sobo, šli na kosilo, popili kavico ali kakšen deči vina, da smo uspeli samo zato, da bo državni svet obstal, potem ta stvar ne gre v pravo smer. In še enkrat upozarjam vlado, apeliram na tiste, ki so bili prav tako izvoljeni strani ljudstva in tisti so občani in občanke v prvi vrsti. Da, imam pa še sklep, morda v pomoč tistim, pa verjamem, da ga imate vse tisti, ki ste izvoljeni v interesni skupini lokalnih interesov in teh je kar precej v državnem svetu. Kot predsedujoči Sveta Koroške regije 12 občin. Sklep, ki zavezuje poslanca, ki prihajata iz Koroške regije, da v drugo, pri drugi obravnavi zagotovita primerno financiranje občin. Na sprotnem primeru se bojim, da bo ta soodgovorna za obstoj občin in razvoja, predvsem pa infrastrukture, ki je predvsem v takšnih manjših okrajih ali občine vse premalo bilo v dosedanjih letih in prav na račun tega, ker občine smo po zakone upravičeni do svojih sredstev, pa tega ne dobivamo. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Franciju Golobu. Naslednji se je k razpravi prijavil državni svetnik Franci Rokavec. Dobar dan, lep pozdrav predsedniku, svetnicam in svetnikom, državni sekretarki, državnemu sekretarju in vsem navzočim. Jaz sem zelo razmišljal po sprejetem proračunih za 2021 in potem tudi ZIPRS-u za obe dve leti. Kaj storiti ali sploh razpravljati o vetu, glede na takšno ignoranco, ki smo ji priča ze strani vlade Republike Slovenije, do, se pravi, problema občin. Mi smo bili priča gospodarske krizi v obdobju 2009-2014.
Vedno smo bile občine tiste, ki smo bile pripravljene se usklajevati o, se pravi, uskladitvi povprečnine in tudi razumeli situacijo, ki je v državi. Takrat smo tudi občine zagotovo za svojimi projekti marsikaj doprinesle k lajšanju krize, glede na zelo spodbudno, se pravi, tudi črpanje evropskih sredstev. Potem pa se je začela konjunktura, ampak v času te konjunkture ne pod prejšnjo vlado in zdaj tudi pod to vlado ni razumevanja za stisko in problem občin. Jaz se dejansko vidim v tem, da obe dve vlade, glavni nosilci, ne pokrivajo v lokalnih skupnostih, se pravi, občin, župani, večine v občinskih svetih so sestavljene iz drugih političnih okvirov. To trdim za vso odgovornostjo, da gre tudi tukaj za en del, se pravi, prenašanja te odgovornosti in bremena, sej lokalna raven se bo že znašla, kakor ve in zna. In mislim, da je to dejansko en del tudi zavestnega takega pristopa, ki smo ga priča že drugi mandat, pristopa v tem smislu, da se na nek način to področje dobesedno zanemarja. Glejte, da je temu tako, moram jasno povedati, da je bila leta 2007 sprejeta vladna uredba, ki je spremenila metodologijo za izračun primerne porabe. Ta je brez soglasja občin že takrat umetno znižala izračun stroškov za cirka 80 milijonov evrov v letu 2017. V letu 2018 vemo, da se ni dosegla višina sredstev, ki je bila izračunana po novi metodologiji, se pravi umetno ustvarjeni nižji stopni. Za leto 2019 smo občine in združenja verjeli sedanjemu predsedniku vlade, tudi sedanjemu ministru za javno upravo, da vlada misli nekaj resno, ker sta bila oba dva odgovorna nosilca na lokalni ravni. Da se bo začel nov pristop. Zato smo v lanskem letu celo pristali na nekaj evrov, 5 evrov nižjo povprečnino za leto 2019, kot je bila izračunana že po znižani, se pravi, stopni stroškov v letu 2017. Obljubljeni so bili znižani stroški in se pravi prenos pristojnosti nekaterih obveznosti iz državne ravni na lokalno raven. To se obljublja še tudi danes. Ne? Zdaj, če bi bil to interes jasen, ker je bila že uskladitev z lokalnimi združenji za tri področja, potem bi to sigurno zapisali v ZIPRS-u. Pa tega vlada ni storila. Ker ni uskladitve znotraj med posameznimi resori, ali pa ker temu ni ustrezne politične volje. In mimo grede, ko prebiramo sam proračun, ugotovimo, da teh odhodkov, seveda pristojna ministrstva nimajo na svojih proračunskih postavkah. Gre za, se pravi, višino okoli 30 milijonov evrov, ki visijo tam nek v zraku in ki se še vedno nam obljubljajo. In bojim se, da najbrž temu zagotovo tudi ne bo. In ko smo podpisali sporazum v lanskem letu, smo se obvezali, da bomo do sreda leta pregledali, kakšni so učinki tudi novega dogovora o sistemu plač v javnem sektorju in temu ustrezno odreagirali. Leto 2019 ni nič od tega, za leto 2020 je pa še slabše. Leto, jaz lahko vam povem jasno izračune za našo občino Litija. Za leto 2019 je novi dogovor o sistemu plač v javnem sektorju obremenil občino Litija za približno okoli 350 tisoč evrov. Za leto 2020 je pa ta izračun približno še poleg
dodatnih 350 tisoč, še novih 350 tisoč. Na področju predšolske vzgoje, sociale, kulture in tako dalje. Ko gledamo povprečnino in tisto, kar naša občina pridobi, glede na izpogajano povprečnino, ugotovimo, da smo za letošnjo leto pridobili približno okoli 270 tisoč, v prihodnem letu pridobimo okoli 265 tisoč višje povprečnine. Poglejte, avtomatsko so izračuni jasni, zajedamo se v lastno substanco. Zakonske obveznosti so se pa tudi na drugih področjih povečale, ne znižale. Ne? In to je pa tista realnost, ki jo lahko vam predstavim tukaj. Ne? Zdaj, sej, ministrstvo za finance ima te izračune, ministrstvo za javno upravo ima te izračune. Ne? Ampak mi moramo pa tako, kot je prej kolega Golob povedal, zajedati se v lastno substanco za tiste investicijska razvojna sredstva, za tekočo porabo, ki jo je nam naložila občina. In, država. Država. Zato sem prepričan, da če ne bo prevladal razum po izglasovanem vetu in potem pred ponovnim odločanjem v državnem zboru, da mora državni svet opozoriti na pristojne inštitucije, to je ustavno sodišče, na to, da občinam niso zagotovljena sredstva, ki so jih naloženi za izvajanje svojih dejavnosti za strani države. In mislim, da temu bo moral enkrat tudi sodna veja oblasti narediti konec. Zdaj pa mimo grede, ko je prej gospa državna sekretarka povedala, koliko imamo občine na računih denarja ob koncu leta. Lejte, jaz lahko povem iz svoje zgodbe. Leta 2014 in 2015 smo imeli skoraj da čisto prazno blagajno. Zakaj? Zato, ker smo delali dom starejših občanov na mesto države. Na mesto države. Nam je vladajoča garnitura v letu 2015, ko bi mogli dobiti 7 milijonov 300 tisoč evrov evropskih sredstev, to utegnila, zato ker nismo bili ta pravi. Ministrstvo za gospodarstvo. Mi smo pa seveda naložili si ta breme, da smo seveda to obveznost poplačali. Ampak glejte, gospa državna sekretarka, ko ima skoraj da prazen proračun, ko ima samo komaj, da izplačaš četrtega oziroma petega v mesecu januarja plače svojim zaposlenim, takrat se šele zavedaš, da tega ne moreš početi. Zato je takšno lahkotno razpravljanje, koliko imamo sredstev na žiro računu, povsem neustrezno. In res prosim neustrezno, da ne govorimo tudi o drugih izvajanju projektov, ki se zavlečejo preko Silvestra, za katere je treba jasno breku izvajati obveznosti, plačila in tako naprej. In občine se nikoli ne smemo dovoliti, da nimamo saj za en mesec predvidenih možnih breku prihodkov na svojem računu konec koledarskega leta. Isto je tudi za državo. Zdaj pa še za konec. Lejte, zakaj je pomembno, da danes sprejmemo veto? Tudi zato, ker sem že prej povedal, da smo v našem primeru gradili dom za starejše občane na mesto države. Če pogledamo postavke na investicijah za domsko oskrbo, lahko rečemo, da je to katastrofa. Tudi v prihodnem letu in v letu 2020 se ne bo mogel graditi noben dom. Skoraj da noben. Ali pa se bo zakrpal mogoče ena investicija. Na področju predšolske vzgoje se bo mogoče sofinanciral, hvala Bogu za sprejetim amandmajem poslank in poslancev, en vrtec ali dva v državi. Na področju osnovnega izobraževanja, se pravi osnovnošolskega izobraževanja, pa verjetno kakšna projektna dokumentacija, če bo sploh jo možno sofinancirati v prihodnem letu. Lejte, in to mislim, da je res nedopustno. Kako lahko potem občine, gledajte, zagotavljamo iz
sredstev, kot je prej kolega Golob povedal, nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča, komunalni prispevek in pa sredstva od najemnin za izvajanje gospodarske javne infrastrukture, drugo so pa tako in tako, bi rekel, zanemrljivi veri, sredstva za investicije, ker jih moramo že porabljati iz tega naslova. In to je realnost sedanjega časa. Zato predlagam državnemu svetu, ker mislim, da to je že skoraj da nevzdržno. Ponavljamo iz leta v leto, da stopimo skupaj in da danes soglasno sprejmemo ta veto in da damo jasno, bi rekel, sporočilo javnosti, da je dovolj te krivice, ki se dogaja slovenskim občinam, predvsem pa občankam in občanom. Se glejte, ta denar ne gre županom, občinskim svetnikom. Ta denar gre za naše državljanke in državljane. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Franciju Rokavcu. Naslednji se k besedi prijavil državni svetnik Dušan Strnad. Izvolite. Dobar dan, lep pozdrav tudi mojem imenu vsem. Bom začel tukaj, ker je kolega Rokavec končal. Beremo, ker sem sam župan, včasih to malo prizadane, pa ne še enkrat na glas povemo, ko beremo, da država ne da županom ali pa župani so potegnili kratko ali pa podobni naslovi, naj povemo, da župani osebno pri tem seveda, ko občine ne dobijo toliko, koliko potrebujejo, da župani osebno nismo zgubili nič. So pa zgubili občani, zgubila je občina in zato se borimo tudi predstavniki lokalnih skupnosti v državnem svetu. Zdaj, če se spomnite tiste silne obljube, nekaj je bilo že rečenega na začetku mandata te vlade, kako bomo znižili stroške občin, kako bo zdaj za občino vse drugače, jaz priznam, da me je imelo, da bi zaploskal. No pa zdaj vidimo, da od vsega tega ni prav veliko, ne, oziroma nič. Ne. Ni zakona. Prvim 2020 bi mogel veljati. V osnutku zakona, pa, ki pa smo ga uspeli videti, ne, pa je vedno manj od tistega, kar je bilo rečeno, da bo. Zdaj je tam nekaj, ne, trije zakoni, ki pravzaprav, če bo to sprejeto, bo pomembno, ampak tisto, kar je bilo začetku obljubljeno, seveda tega pa ni. Zato jaz mislim, da je zadnji čas, da se nam odgovori, kdaj ta zakon bo. To, da je nekaj pred tem zakonom v proceduri in da zaradi tega stoji, je težko verjeti. Kdaj ta zakon bo in kaj bo vseboval. Pa obljubljeno je bilo, da ta zakon ne bo šel na račun povprečnine, če se spomnite. To pa, da vlada ne bo upoštevala naših pripomb državnega sveta, tudi v kanalu smo bili soglasni v stališču, da proračuna nista dobra. Smo dali pripombe in to, da tega ne bo upoštevala, se je dalo razbrati iz stališča, ki smo ga prejeli strani vlade na to mnenje. Nič niso upoštevali. Tako da je skoraj nujno, no, da če damo nekaj nase, vsaj jaz, da še enkrat povemo, da se s tem ne strinjamo. Zdaj, glede investicij v šolstvo in šole in vrtce, smo imeli dovolj dobre argumente, zakaj je treba ta denar povečati. Pa jih bom ponovil. V Sloveniji imamo nekaj občin, ki se srečujemo s nadpoprečnim trendom povečevanja števila prebivalcev. Občine s svojim investicijskim denarjem ne morejo slediti temu trendu in otroci ostajajo zunaj. Predvsem vrtcev, ker za šole moraš poskrbeti na ta drug način. No, jaz sem še pred tem sprejetim amandmajem strani poslanske skupine Nove Slovenije, ki je malenkost povečala, ampak veste, 5 milijonov za celo državo ni prav veliko. No, ampak še pred tem obiskom
sem bil na ministrstvu za šolstvo, na direktoratu za investicije, ki od leta 2011 ni izvedla nobenega razpisa, in jih vprašal, kako bodo pomagali pri gradnji novega vrtca. Povedali so, da imajo milijon, tega bodo razpisali, ne, za celo državo, in me podučili, da lahko, ne boste verjeli, občina problematiko povečevanja števila prebivalcev rešuje s prostorskim načrtovanjem. To je pravzaprav, očitno ima direktorat za to svetovalno vlogo. Vem pa, da so ti ljudje tam nesrečni. Vsi na njih pritiskamo, pričakujemo rezultate, pa vedno isti odgovori. Razpisa ni. Zdaj še na interesni skupini lokalnih interesov sem naredil eno primerjavo glede teh naših silnih zahtev občin za povečanje števila, povečanje denarja za občine. Najprej je bil amandma, čeprav vem, 150 milijonov, ta je bil zavrnen, potem je bil vložen drug amandma za polovico, pa je bil tudi ta zavrnen. Zdaj mi navadni ljudje težko razumemo številke 10 milijard in pol, ne, lažje razumemo tist, kar dobiš pač v kuverti. Zato sem jaz črtal nekaj ničel, ne, in vam povem, da ta znesek 75 milijonov, če je polovica, ne, glede na državni proračun, pride približno 75 evrov na 10 tisoč evrov. Ne. O tem razmerju se pogovarjamo in ma če bi bila volja, ne, bi se dalo to v proračunu poiskati. Pa očitno te volje ni. Ne? In se danes zopet pogovarjamo o vetu. No, čisto za koncu pa en čisto moj osebni razmislek, glede na to, da je državni svet, pa nima veze z vetom, ne? Ampak da je državni svet nek pobudnik ali ponosilec aktivnosti poleg predsednika države za uvedbo pokrajin, je vprašanje, če ima smisel vlagati energijo v to. Glede na odnos do vlade do lokalnih skupnosti, se bojim, da bo podobno s pokrajinami. Očitno, ne, je država, tako kot trenutno zgleda, ne bo spustila vzvodov moči. To so beri finance, ne, in se bojim, da se bomo podobno, ali pa se bodo tisti, ki bodo prišli za nami, pogovarjali podobno, kot se mi danes pogovarjamo o financiranju občin, tudi o financiranju pokrajin. Če pa kdo misli, ne, da pokrajine ustanavljamo zato, da bodo občine tja prenesle naloge, se pa moti. Hvala lepa. Zahvaljujem se državnemu svetniku Dušanu Strnadu. Naslednji se je k besedi prijavil državni svetnik Bogomir Vnučec. Hvala za besedo. Jaz ne bi ponavljal to, kar so moji predhodniki, se s njimi popolnoma strinjam, kar se tiče povprečnin. Mi pa izhajajo iz tega. Prvič, mi govorimo o rekordnem proračunu. Govorimo o rekordnem proračunu, pogovarjamo se pa o banalnih stvareh, o drobtinah, ki jih ne moremo skupaj. In primer tak je recimo Gorenjska železnica. Še poslanci Levice so ugotovili, da je tam sedela gospodarska škoda in so podprli amandmaje, kjer je bilo najprej v osnutku proračuna predvidenih čez 200 milijonov. Vemo, da drugo leto se zapre karavanški predor železniški in se sanira in je čist logično in mislim za vsakega normalnega človeka, da se takrat posanirajo tudi drugi deli te železnice, ker bo pač železniška proga, promet bo omejen. In vemo, kaj je razvoj vsake države. To je letalski promet, ki ga nimamo trenutno, železniški in pa, in pa avtocesti, ki pa vemo, kjer so, kjer smo. Ne? Namesto, da bi delali tretji pas avtoceste, mi postavljamo nepotrebne te zvočne ograje, obnavljajo se neke, preplastujejo se, tank ni treba, no, saj govorim za določene avtoceste, ni logike. Ne?
Železniška infrastruktura je pa stara 130 let. Po drugi strani pa kupujemo nove železniške sisteme in kje bojo te nove kompozicije vozile po dotrajani infrastrukturi, po dotrajanih nadvozih, podvozih. Ministrica za infrastrukturo, gospa Alenka Bratušek, ki je bila novembra lansko leto na sestanku z zgornje gorenjskimi župani, tam je obljubila nidanje, tam je vse obljubila. Tam je obljubila podvoze, nadvoze, obvoze, ne vem kaj, ni obljubila. In potem nič v proračunu. Še v snutku je bilo več kot 200 milijonov, potem nič. Jaz sem se pogovarjal tudi z strokovnimi sodelavci na ministrstvu. Rekli so, sej narabimo 90 milijonov je bilo v proračunu, zdaj za amandmaja, ne, na odboru, potem pač za glas ali dva ni šlo skozi, so rekli, 40 bilo dosti. In jaz bi pričakoval uskladitveni amandma ministrstva. Ne, da se to vrača na nič, ampak da se da toliko, koliko je nujno potrebno. To je 40 milijonov. A je problem 40 milijonov pri rekordnem proračunu? Najbrž ni. Se da dobiti. Tako da, to je samo ena malenkost. In v bivšem sistemu, za to gospodarsko škodo bi rekli, da je to sabotaža. Najmanj. Pa eden bi šel na Goli otok, ali pa najmanj eden. Ne? Tako da moram reči, da tudi zaradi takih anomalij pa neumnosti ta veto seveda podpiram. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bogomirju Nuščcu. Naslednji se je k besedi prijavil državni svetnik Bojan Kekec. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni si skupaj. No, tudi jaz bi nekako povezal to razpravo, ki je seveda se dogajala do sedaj. Kot je bo že rečeno, živimo v času debelih krav, proračun še nikoli ni bil tako velik in obsežen. Pa jaz vprašam, kdo pa je ta proračun ustvaril? S tem moramo prvo začeti, ne? Jaz mislim, da je gospodarstvo tisto, ki ga je ustvarilo. Predvsem izvozno usmerjeno gospodarstvo. Po drugi strani pa poslušamo teorije, tudi nekaterih naših ministrov, nekih priznanih tudi ekonomskih strokovnjakov, da to gospodarsko rast poganja potrošnja. Glede, ta potrošnja nas je pripeljala do tega, da je Banka Slovenije realno gotovila velik problem in omejila kreditiranje. In seveda, zdaj v tej situaciji tudi vlada, ki bi lahko nekako posegla v ta del, s takojšnjim interventnim zakonom za garancije, da bi recimo mlade družine lahko prišle do teh kreditov, ni naredila praktično nič. Se pravi, lejte, v tem delu, ko mi govorimo, ali v tem času, ko je zelo ugodna situacija, povečujemo porabo ali razvoj, smo se odločili za popolnoma napačno zadevo. Se pravi, razvoj in ta proračun ni. Pa čisto na kratko še tri vsebinski sklopi. Občine, seveda tudi kolegi so že praktično povedali vse. Jaz mislim, da je to še en velik natek, pa ne županov, pa občinskih svetnikov, natek občanov. Se pravi, občine so tiste, ki danes veliko bolj kot vlada zagotavlja kakovo življenje ljudem. In tukaj so praktično, ne bo se gradilo skoraj nič, investicij ni, kakovo življenja kljub bi rekel, v ugodnem proračunu ne bo nič večja. Potem še popolnoma nefer poteza, da se breme povečanja plač, vejte, jaz se okrog plač ne bom spuščal, koliko jih zaslužijo, kako jih zaslužijo, ampak če se že država spogaja, naj to razliko prevzeme direktno na proračun. Razliko naj prevzeme, pa se ne pogajati v imenu županov. Druga zadeva, Bogomir Nuščec je že omenil železnice. Tudi tukaj, lejte, gorenjska železnice, gorenjska proga, potem železniška postaja Grosuplje. To je spadlo vse ven. Zdaj, pri gorenjski progi je še problem ta, da so se že vsi vozni redi z državami okoli uskladili. In zdaj bomo mogli v bistvu vse te vozne rede ponovno obnavljati oziroma prilagajati. Po drugi strani bo gorenjska proga zaradi tega dvakrat zaprta več kot 6 mesecev. Če bi sedaj ko je bilo planirano, ko se karavanke obnavljajo, obnovili še to progo, bi v tem časovnem okviru 6 dobrih mesecev samo v tem delu zaprli progo. Zdaj bomo mogli pa dvakrat. Ali je kdo izračunal, kakšna gospodarska škoda se dela s tem?
Se pravi, tovoren promet, potniški promet, tu je koridorska proga. Lejte, manj slaba varianta bi bila, če za eno leto odložimo drugi ter, kot da v bistvu tole progo vržemo iz proračuna. Manjša gospodarska škoda. Potem strukturne reforme, zdaj bi bil najbolj primeren trenutek, da bi se zdaj naredile. Ne? Poglejte, evropski semester, opozorila. Kaj smo zdaj že ne vem kolikrat zapored dobili? Trajnostna oskrba starejših, oziroma trajna oskrba starejših in pa zaposlovanje starejših. Nič od tega ni upoštevamo. Niti zdravstvene reforme, praktično zdaj je tist moment, ko bi se lahko v proračunu ta zadeva bolj rešila. Skratka, ne samo zaradi povprečnin, tudi jaz prihajam iz občinskih struktur v Novem mestu, sve to je ključen razlog, tudi zaradi vseh teh, ki sem jih naštel, bom jaz sveto danes podprl. Hvala. Zahvaljujem se državnemu svetniku Bojanu Kekcu. Ali želi razpravljati še kdo izmed svetnic in svetnikov? Da. Besedi se prijavil državni svetnik Franc Kangler. Hvala lepa. Bom poskušal na kratko z vsemi, ki so pred mano kot svetniki nastopali tukaj, se popolnoma in v celoti strinjam. Predvsem pa me nekaj druga skrbi. Skrbi me ta proračun, kakršnikoli je, ni primerljiv za slovenske potrebe. Predsednik, skrbi pa me to, odnos predsednika vlade do proračuna in odnos predsednika vlade do državnega sveta. Poglejte, kdo danes prišel zagovarjati proračun, vsem spoštovanjem do gospe. Kje so ministri? A je predsednik vlade? V letu dni, odkar je predsednik vlade imel čas, da je prestopil prag državnega sveta, pa nagovoril državne svetnike. A je izpočasti bilo kateremu ministru, da bi prišel danes sem in zagovarjal proračun Republike Slovenije in zakon izvrševanja proračuna. Izpočasti jim je. Toliko bolj imam v sebi moč, da glasujem za. Ne samo za ta veto, še za marsikaterega drugega. Predsednik vlade je bil župan, da ga sram ni, da ima takšen odnos do te problematike Slovenije. Da ga sram ni, bil je župan, srečeval se je do včeraj z istimi problemi, kot nekateri danes tukaj, v državnem svetu. Njega ni. Ima pa čas, da se ukvarja z Sovo, ima čas, da se ukvarja z problemi na Sove, ima pa čas, da vlagajo preko Sove kazenske ovadbe proti opozicijskemu poslancu Toninu, ima čas, da potikajo takšne drugačne neresnice, imajo čas, da se ukvarjajo sami sabo. Nimajo pa časa, da bi se ukvarjali s problemi ljudi. S tistimi problemi, ki se mi vsakodnevno kot državni svetniki srečujemo in jih prenašamo tukaj v razpravo. Fučka se jim, žvižga se jim, da ne rečem kakšno še grša besedo, bom se zdržal in bom kot svetnik tukaj na tem mestu kulturno. To je en kup razlogov, zakaj bom danes glasoval za, pa ne samo pri tem, pa še pri kjerem v naslednjih mesecih, ki bo na dnevnem redu. In takšne vlade, jaz kot državljan Republike Slovenije, ne potrebujem. Ukvarjajo se z vardo na meji, ukvarjajo se z zakonom. Čez noč so zakon sprejeli, zakon o spremembi zakona o varovanju državne meje. Čez noč na vladi. Niso si pa vzeli niti minute časa, da bi se z župani Republike Slovenije vsedli pa o povprečnini pogovorili. Ne briga jih, kaj se dogaja v občinah. Briga jih za eno vardo, ki ni pomembna. Za mene so to taborniki. S tem se ukvarjajo. Varda je bolj pomembna kot proračun. Varda je bolj pomembna kot potrebe ljudi. Prihajam z Maribora. 8 milijonov bo Maribor zgubil na ta račun. 8 milijonov. Podravje 26 milijonov.
A veste, kaj je to 26 milijonov? V enem letu. Mariborski poslanci nekateri, fučka se jim, da so bili izvoljeni z Maribora. Nekateri celo v mestnem svetu sedijo. 8 milijonov. Ampak 1 evro je pomembno za slehernega župana. Ali prihaja z male ali z velike občine, sploh ni pomembno. Za vsak evro sem prepričan, da vsak župan, sploh ni pomembna politika, gleda, da je transparentno porabljen, pa da služi občanom in občankam v nekem okolju. Zato so tu razlogi, ki mene prepričajo, da bom glasoval za veto. Za ta in še za marsikateri drugi. In pričakujem, predsednik, tudi od tebe, da enkrat povabiš predsednika vlade in da enkrat končno v leto dni nagovori državni svet, da ga slišimo. Ali pa da on nas sliši. Bil bi že čas, če je resen predsednik. Če pa se bolj ukvarja z problemi Sove in nekaterimi drugimi stvarmi, potem pa ne to funkcijo, če ni sposobno upravljati, pusti drugim, ki so bolj sposobni od njega. Zahvaljujem se državnemu svetniku Francu Kanglerju. Zgolj zaradi obveščenosti javnosti, predsednik vlade je bil velikokrat povabljen, da se po izvolitvi oglasi v Državnem svetu Republike Slovenije. O razlogih, zakaj tega ni storil, jaz ne želim razglabljati, vsekakor pa ne želim, da bi javnost dobila vtis, da predsednik vlade v Državnem svetu ni dobrodošel in da ni bil povabljen. Ali želi razpravljati še kdo izmed državnih svetnic in svetnikov? Ugotavljam, da ne, zaključujem razpravo. Ali želijo predstavniki vlade, da? Izvolite, najprej dajmo besedo magistrici Saši Jazbec, državni sekretarki na Ministrstvu za finance. Imate 10 minut za dopolnitev. Najlepša hvala. Se bi se rada odzvala samo na 3 izpostavljene teme. Gospod Rokavec, o tem, koliko imajo občine denarja na računu, jaz danes res nisem govorila. Ne, o tem jaz danes nisem govorila. Zelo jasno mi je, da čeprav pač vem, kako občinski proračuni poslujejo tudi v letošnjem letu, zavestno o tem nisem govorila. Povedala sem samo, kakšna je bila lani. Edine številke, ki sem jih uporabila, je bila samo, koliko je bilo lani v zaključnih računih občin porabljeno za zakonske naloge in razvojne naloge. O nobenih presežkih in o nobenem denarju na računu danes nisem govorila. Rekli ste tudi, druga stvar, glede pregleda stroškov za letošnje leto, ker ste župani, ob začetku leta je bila teza, da ta višja povprečnina v letošnjem letu ne bo pokrila niti stroškov dela, ki so posledica sklenjenega stavkovnega dogovora s sindikati javnega sektorja. Poročilo je bilo pripravljeno, poročilo je bilo posredovano občinam, o tem smo tudi že javno govorili, za približen, nisem šla zdaj gledati, ampak po spominu, letošnja povprečnina je višja za 40 milijonov kumulativno gledano, glede na lansko, od tega je bilo pa približen polovica, se pravi 20 milijonov, gre pa za povišane stroške dela. Tako da toliko v zvezi s tem, to poročilo je javno, ste ga dobili in ne drži, da pač ni bilo nič narejeno. Potem pa še tretja stvar, izpostavili ste, to pa razni, se pravi več govornikov, več svetnikov je izpostavilo, česa vsega ni v proračunu. Lejte, tudi mi se zavedamo, se živimo v istem svetu, v isti državi, se zavedamo vsega, česa ni. Ampak imamo ustavno določilo, ki govori o, vem, da tega tudi ne marate slišati, ampak to je dejstvo. A ne? Imamo 148. člen ustave, imamo fiskalno pravilo. Jaz sem prepričana, da pač, ker tudi vi živite v tej državi, da vidite, kaj se dogaja z letošnjimi proračunskimi dokumenti. A ne? Da zaradi pač mnenja fiskalnega sveta, ko smo pripravili letos 3-letno fiskalno strategijo, da je opozicija pripravila in vložila torej, vlogo glede ustavne, torej, ali je sploh ta proračun, ali so letošnji proračunski dokumenti skladni z ustavo.
Tako da to ni ena abstraktna stvar Ministrstva za finance, da ima pač neke izgovore, zakaj se nekaj ne da. Fiskalno pravilo je naša realnost in moramo z njim živeti. Tako da je v bistvu to razlog, da imamo, to so te omejitve, o katerih sem govorila že na začetku, a ne, fiskalno pravilo je siguran ena od njih. Glede konkretno, ko ste omenjali železnico, jaz mislim, da je bilo v državnem zboru, ki se je to vprašanje zelo, zelo dolgo vrtelo in ta amandma, da je bilo zelo, zelo natančno pojasneno strani državne sekretarke z resornega ministrstva, da noben projekt ni letel ven iz proračuna, noben ni letel, tisto, kar je bilo v proračunu, je še zdaj v proračunu. Povedala je tudi, pa zdaj ne znam čistočen ponoviti, kako bo prišlo in da bojo zagotovili denar za obnovo, kolikor se jo zdaj da. Glede dolgotrajne oskrbe, ki je bilo pa tudi eksplicitno omenjeno, bi pa samo rada in tle bom tudi zaključila, povedala, da pač, ko pripravljamo proračun, je nekje treba potegniti črto, kaj bomo upoštevali, kaj ne bomo upoštevali v tem proračunu in ko obstajajo pravne podlage, da pač se nekaj potem da noter s finančnimi učinki, potem pač to damo. Dokler pa enega zakona ni, pa tega v proračunu ni. Hvala lepa. Zahvaljujem se državni sekretarki magistrici Saši Jazbec. K besedi se je prijavil tudi državni sekretar Ministrstva za javno upravo, gospod Leon Bikin. Izvolite, imate 10 minut. Hvala lepa, gospod predsednik, spoštovane svetnice in svetniki. Jaz bom zelo kratek, samo informacijo, katera je bila zaprošena glede faze sprejemanja zakona o zmanjševanju stroškov občin in pa nekaterih administrativnih razbremenitev občin, ki je bil tudi del dogovora med občinami in našim resornim ministrstvom in vlado v sklopu dialoga med občinami. Kot je bilo že na eni seji matičnega odbora za lokalno samoupravo pojasneno, je ta zakon v vladni proceduri, čaka na ponedeljkovo sejo ponovnega odločanja, predvidevan glede na to, da je bil že veto večkrat napovedan, državnega zbora, kajti dejstvo je, okolikor bo povprečnina, bo veto sprejet ali pa drugačna povprečnina, potem se tudi smiselnost tega zmanjševanja stroškov bistveno spremeni. Okolikor bi bil proračun seveda sprejet ali pa povprečnina ne bi bila povišena, je v torek predvideno na odboru in v četrtek na obravnavi na vladi in potem tudi pošiljene naprej v parlament in to je tisto, kar sem tudi jaz sam osebno povedal na odboru tega državnega sveta. In tukaj noter so tisti učinki, ki na letnem nivoju znašajo približno 33 milijonov evrov, kolikor gre za izvajanje celo leto in se zaradi tega ne zmanjšuje povprečnina ali pa drugi prejemke, ki iz naslova povprečnine in izravnave dobivajo občine. Izpostavljeno je bilo tudi, kaj ta zakon vsebuje, zakon o finančni razbremenitvi občin in administrativni razbremenitvi vključuje 6 zakonov, sprememb zakon o upravnih taksah, zakon o izobraževanju odraslih, zakon o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, zakon o socialnem varstvu, zakon o uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, zakon o notariatu in pa del, ki se tiče zakona o financiranju občin, ki je tudi še posebej pripravljen, tako da to je to, kar je bilo predvideno. Ni vložen pa spremembe zakona o financiranju občin, predvsem v tistem 23. členu sredstvo za investicije, kar je bil dogovor tudi delovne komisije, ki obravnava skupaj med predstavniki občin in pa ministrstvi ter drugimi sodelujočimi. Za moj konc bi jaz se samo zahvalil nekaterim od vas, ki tudi sodelujete v tem dialogu, pa tudi vsem ostalim predstavnikom vseh 3 združenj občin v tej komisiji, ki tudi sam sopredsedujem, za zelo konstruktivno delo, kljub temu, da se velikokrat ne razumemo povsem v smislu možnosti, ne pa v smislu razumevanja potreb in nujnosti povečanja sredstv in načina delovanja za občine. Tako da ta dialog seveda želimo ohraniti na tem nivoju tudi naprej in se ob tej priložnosti tudi zahvaljujemo vsem. Hvala. Zahvaljujem se državnemu sekretarju, gospodu Leonu Behinu. Skladno s poslovnikom ima zadnjo besedo pred glasovanjem predstavnik predlagatelja doživljena veta. Da, izvolite, besedo ima državni svetnik Milan Ozimič. Hvala vsej. V današnji razpravi se je seveda zopet ponovno pokazalo,
ali pa osvetlila vsa problematika z strani občin, pa ne vsa še marsikaj, kar bi bilo zapovedati, tu ni bilo izrečeno, ker ni tisto bistven del problema, pa seveda se je pokazalo tudi to, kakšno stališče in odnos ima pač vlada do reševanja tega vprašanja. Zdaj, to ni seveda problem, ki bi se dal reševati preko državne sekretarke in če ona to sliši, ni dovolj, zaradi tega je popolnoma upravičeno protestiranje nekaterih državnih svetnikov, da tukaj ni odgovornih ljudi, ki pravzaprav kreirajo politiko, ne pa vzdrževanje. Proračun je popolnoma političen akt in političen dogovor. In sklicevanje na finančna pravila in ta pravila in ta se da seveda v političnem interesu in dogovoru doseči, da je vse to pokrito, da je vse to korektno in če hočete, da je tudi proračun pošteno razdeljen. Očitek temu, kar je tukaj, je seveda ta, da kar se tiče občin in njihovega izpostavljena problema, proračun ni pravično razdeljen. Ni pravično razdeljen. Ni korektno in seveda zato je pa potrebna politična volja in politična korektnost. Če se reševanje sprejemanja proračuna rešuje na usklajevalnem kosilu pri predsedniku vlade, zato da se uskladijo pričakovanja in še enkrat preverja, ali so vsi vrtički pokriti in da tudi podporniki, ki vskačejo enkrat ene, enkrat drugi pri manjšinski vladi, a ne, da so tudi tisti svoje interese pokrili, potem pač imamo situacijo, kot imamo. Državni svetniki nimamo drugega možnosti, kot da tukaj, ker verjamem, da se vsi z tem načinom ne strinjamo v državnem svetu, nimamo druge možnosti, kot da to nenehno opozarjamo tudi z glasovanimi veti. Zaradi tega pričakujem, da bo tudi danes podpora k temu ne samo proračunu, tudi takšnemu načinu sprejemanja proračuna, kot ga zdaj imamo v zadnjih obdobjih, enkrat narejen konec in da to pokažemo, da mora biti čim prej. Hvala. Zahvaljujem se predlagatelju predloga za odložilni veto in prehajamo na glasovanje. Ali želi kdo obrazložiti svoj glas? Da. Državni svetnik Marjan Maučec, izvolite, imate 2 minute. Glasoval bom za veto. Javil sem se besede zato, ker je za manj časa pri obrazložitvi, kot če nastopiš drugače. Gospod Štrukelj, to je odgovor tebi. Ampak poglejte, v kako situacijo smo prišli. Smo tudi sami v državni svetniki krivi. Lansko leto sem jaz predlagal ustavno presojo. In nišče ni vzel resno. Samo ustavno presojo bo te gospode prepričalo, ker živijo v zablodi, ker je že bila ustavna presoja, ampak je bila z drugačnim vprašanjem, pa v drugačnem času, ko je bila recesija. Ne more protizakonito za prvi letnik pravne fakultete nekdo ne spoštovati zakona za države, ko naloži lokalne samoprave nekaj zadelati, pa to ne plača. Ampak treba vedeti sedaj v tem trenutku. Državni svet zato nima niti denarja, niti kadra. Treba prek skupnosti jutri, niti ne čakajte glasovanja v državnem zboru, ker se bodo zmenili. Pa ne prekosili pri zajtrku, ker je cenejši. Zato treba vložiti ustavno presojo. To je naš zadnji argument. Naš argument veto smo ji dali že 6-7 let zaporedno, pa seveda. Ustavno presojo in prosim vas, tisti, ki imate to možnost, župane, to naredite. To bo stalo 50 tisoč evrov, dosti malo bilo kaj, ampak da se nekdo strezni. Ker tisto, kot je vrsticami, tudi rokavec povedal,
se ta koalicija, ti, ki so bili na kosili, nima nobenega župana. Zakaj bi se pa oni za to sploh tem ukvarjali? In zdaj bodo vaše župane naredili nesposobne, ker ne bote črpali evropskega denara in zato niso tako brez veze te naslovi od novinarjev župani. Ker potem vas bodo na volitvah zmetali tudi v stran. Ljudje pa so koletarna škoda, zato je pa itak brez veze. Zdaj so vsi nekje tu, z enega točka na drugega skačejo. Ne upaj si ti za župane, ti noben ne upaj ti za župane. Ta noben ne more pri županu preživeti, ker najbolj naloženi denar je pri županu. Kontrolira ga sosed, kontrolira ga občinski svet, nadzorni odbor, računsko sodišče, pa seveda famozni lokalni novinarji. Glasoval bom za veto. Zahvaljujem se državnemu svetniku Marjanu Mavcu. Želi še kdo obrazložiti svoj glas? Ugotavljam, da ne. Spoštovane svetnice in svetniki, predno glasujemo, mi dovolite, da pojasnim še način glasovanja. Glasovali bomo z dviganjem kartončkov. Za prijavljanje prisotnosti, glasovanje tako za kot proti, dvignete zeleni karton. Vljudno vas prosim, da v vsakokratnem glasovanju karton zadržite toliko časa, da slišite predstavnike strokovne službe, ki preštevajo, da bomo lahko opravili štetje in ugotovili pravilni rezultat glasovanja. Že vnaprej se vam zahvaljujem za razumevanje. Na glasovanje pa dajem predlog zahteve Državnega sveta, da Državni zbor ponovno odloča o zakonu o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020 in 2021, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Najprej ugotavljamo prisotnost. 31 državnih svetnic in svetnikov. Kdo je za tak predlog? 25, kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano zahtevo, da Državni zbor še enkrat odloča o zakonu o izvrševanju proračunov Republike Slovenije za leti 2020-2021 Državni svet sprejel z 25 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili prvo točko dnevnega reda in prehajamo na drugo točko dnevnega reda. Predlog odložilnega veta na zakon o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2020 in 2021 ter izredni uskladitvi pokojnin. Lepo pozdravljam med nami gospoda Mitjo Žiharja, vodjo sektorja za pokojnine in pravice iz dela z Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti, gospoda Leona Behina iz državnega sekretarja na Ministrstvu za javno upravo ter gospoda Igorja Žavbija, predstavnika kabineta ministra za javno upravo. Državni zbor je zakon sprejel na 13. redni seji 21.11.2019, prijeli ste ga naslednji dan. Priložen je bil tudi današnjemu obvestilu o razširitvi dnevnega reda seje. Predlog odložilnega veta skupine državnih svetnikov s prvopodpisanim Brankom Šumenjakom ste prejeli danes, skupaj z obvestilom o razširitvi dnevnega reda seje. Predlog odložilnega veta je obravnavala pristojna komisija za gospodarstvo, obrt, turizem in finance. Poročilo komisije ste prejeli danes po elektronski pošti, objavljeno je bilo pa tudi na spletni strani državnega sveta. Prav tako ste danes po elektronski pošti prejeli predlog zahteve državnega sveta, ki je pripravljen na podlagi predloga skupine državnih svetnikov za sprejem odložilnega veta. Objavljen je tudi na spletni strani državnega sveta. Prosim, da morebitne amandmaje k predlogu zahteve državnega sveta vložite v pisni obliki. Predlagam, da kar pričnemo z obravnavo predloga odložilnega veta zahtevo, da državni zbor pred razglasitvijo zakona o njem ponovno odloča. Predno dam besedo predlagatelju in spričo tega, da je podpredsednik državnega sveta odsoten, bi prosil, da me za nekaj minut zamenja državni svetnik Tone Hrovat, ki je že bil predsednik državnega sveta in mislim, da ne bo imel težav
da za nekaj minut prevzame predsedovanje. Državni svetnik, prosim, izvolite. Torej, besedo pa dajem državnemu svetniku Branku Šumenjaku za predstavitev predloga vložilnega veta. Dober dan vsem skupaj. Lep pozdrav seveda tudi predstavnikom ministrstva, ki so prisotni in pa medijev. Zdaj, ta zakon, na katerega smo, je skupina, sem prvo podpisani, predlaga, da se izglasuje odložilni veto oziroma, da se o njem ponovno odloča v državnem zboru. Smo dejansko svetniki in pa jaz kot eden od upokojencov prevzeli po predlogu Zveze društev upokojencev, ki je na državni svet naslovila praktično ta predlog o državnem o veto na zakon o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju, predvsem pa na tisti del o izredni uskladitvi pokojnin. In sicer je poanta vsega v tem, da se prvič v zgodovini pokojnine z 1% uskladitvijo ne usklajujejo več po procentualnem znesku za posameznega upokojenca, ampak se usklajujejo v nominalnem znesku. To se pravi, vsi upokojenci, ne glede na vloženo v pokojninsko blagajno za časa delovne dobe, ko so vplačevali, bodo bi naj dobili upokojenci popolnoma enake zneske. To je tako imenovana uravniloka, s katero se seveda ne strinja nišče, kajti videli smo v preteklosti in pa tudi v določenih strukturah, kaj nam uravnilovke prinesejo. Zato praktično zdaj moram to tudi jasno povedati, da s tem vetom branimo vladni predlog, kakršen je bil vložen v proceduro v državni zbor, ki je predlagal 1% dvig pokojnin v 1% znesku na obstoječe pokojnine. To je, se pravi, vsakemu upokojencu bi se za 1% dvignila pokojnina, izredna uskladitev, gre to za izredno, jaz ne govorim o pokojninah na splošno, ampak o tej izredni uskladitvi. In potem pač pričakujem tudi, da bodo predstavniki vlade svoj predlog, ki so ga vložili v državni zbor, tudi zagovarjali. Zdaj v državnem zboru v času sprejemanja tega zakona je bil vložen amandma s strani skupine poslancev in je bil tudi potrjen, da se praktično izniči ta predlog vlade o 1% povišanju, ampak da se gre na nominalno povišanje v 6,5 evrov za vsakega upokojenca za leto 2020. In še to ob določenih pogojih, seveda, če bo gospodarska rast na nekem določenem nivoju. Zdaj, jaz ne mislim tega povzemati v popolnosti, gre za rušitev dejansko v krovnem zakonu, to se pravi zakonu o pokojninskem invalidskem zavarovanju, način in pa model, na kak način se naj usklajujejo pokojnine in tam je pač povzet predlog oziroma je povzeta zakonska določba, da se te povišujejo v procentualnem znesku vsakemu posamezniku glede na pokojnino, ki jo prejema. Ta predlog, kot sem povedal, je dal tudi dal ZDUS, ki pa predstavlja v merilo proti prebivalcem Slovenije približno 600 tisoč upokojencev in mislim, da je ni zanamerljiva zadeva, da državni svet o tem ne bi odločil in ugodil njihovim zahtevam. Zahteva pa je, da se državni svet predlaga oziroma zahteva, da Državni zbor Republike Slovenije ponovno odloča o zakonu o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2020 in 2021 ter izredni uskladitvi pokojnin. Meni je žal, da
se s tem predlogom praktično ruši celi zakon. To je pa tisto, o čem se pogovarjamo že nekaj časa, da bi z vetom lahko porušili samo del zakona. Tega tudi, moram reči, vlada kot predlagatelj tega zakona nekako ni podpirala v taki meri, da bi to lahko že bilo sprejeto. In v tem primeru, pač, ker je ta zakon, da bom povedal tudi to, zelo kratek, napisan je na slabih dveh straneh, ni nemogoče, da ga vlada, tudi če pade, še v letošnjem letu spremeni in predlaga državnemu svetu, je pač državnemu zboru, da ga ponovno sprejme in to je lahko sprejeto tudi pred novim letom. Treba je pač vložiti nekaj naporov v zvezi s tem, če lahko dajemo po nujnem postopku zakone, ki so bistveno bolj neumni, kot je ta zakon, moram reči, da tudi to ne sme biti problem. Zato, dragi kolegice in kolegi, vas prosim, da ta veto podprete in s tem praktično pomagate nekako pogladiti nezadovoljstvo upokojencev, ki so v tem zakonu, s tem zakonom nezadovoljni. Hvala. Hvala lepa gospodu Branku Šumenjaku, kolegu. Dajem besedo tudi predstavnikom Ministrstva za finance oziroma Ministrstva za javno upravo, gospodu Leonu Bohinju. Aha, magistra, gospod Saša Jazbec. In predajem besedo predsedniku, če... Ja, kar nadaljujem, dobro. Hvala lepa. Ja. Spoštovani, zakon, kot je bilo zdaj predstavljeno, obravnava dve področji. Na eni strani vzpostavlja pravno podlago za tiste ukrepe, ki so bili s sindikati javnega sektorja na področju plač decembra 2018 dogovorjeni. Na drugi strani pa določa način izredne uskladitve pokojnin v naslednjem letu. Torej, zdaj bom zelo na kratko pojasnila še jasno v bistvu vsako od teh določb. Lani je bil stavkovni sporazum sindikati javnega sektorja sklenjen ob pogoju, da se redna delovna uspešnost v javnem sektorju v prvi polovici leta 2020 še ne izplačuje. S čimer so se sindikati strinjali, ker so pač to podpisali. In v skladu s tem so torej, sta proračuna 20 in 21 tudi pripravljena. Se pravi, če bi ta zakon ne bil uveljavljen ob ponovnem glasovanju, to pomeni, da sta v bistvu proračuna 20 in 21 neuravnotežena in da, ko govorimo o številkah, da v 2020 manjka 64 milijonov na ravni sektorja države oziroma 38 milijonov na ravni uporabnikov državnega proračuna. Glede izrednega usklajevanja pokojnin je pa tako, kot je povedal pač že gospod pred mano, vlada je pripravila predlog, ki je sledil koalicijskemu sporazumu. Se pravi, da bo v primeru, če bo letos gospodarska rast višja od 3% BDP-ja, da bo drugo leto, decembra, prišlo do 1% uskladitve pokojnin. Potem so šle pa stvari svojo pot v državnem zboru. Prišlo je tako do spremembe meje, kdaj ne bi do tega, torej kdaj ne bi prišlo, v kakšnem primeru naj bi prišlo do izredne uskladitve pokojnin in prišlo je tudi do načina, do spremembe načina uskladitve pokojnin iz tega odstotkovnega na nominalno. Tako da ne glede na to, da vlada predlaganega načina uskladitve ne podpira oziroma meni, da je v nasprotju s sistemskim zakonom, bo zaradi finančnih učinkov, ki jih prinaša njegovo nesprejetje, predlagala državnemu zboru, da bi pač v primeru ponovnega glasovanja bilo, torej bo podprla, podpirala oziroma se bo zauzemala za njegovo ponovno sprejetje. Hvala lepa. Zahvaljujem se državni sekretarki magistrici Saši Jazbec. Ali želi besedo še kdo izmed predstavnikov vlade? Ne, hvala lepa. Ali želi besedo poročevalec Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance, da bi predstavil poročilo komisije? Da, besedo ima državni svetnik Tomaž Horvat. Hvala. Komisija je izčrpno obravnavala predlog veta in na podlagi obrazložitve predlagatelja in tudi tistega, ki je zakon pač oziroma potrdil, smo se odločili in
predlog veta soglasno odprli, predvsem v delu, ki govori o izredni uskladitvi pokojnin. Hvala. Zahvaljujem se predstavniku Komisije za gospodarstvo, obrt, turizem in finance, državnemu svetniku Tomažu Horvatu. Ali želijo besedo predstavnik interesnih skupin? Ne. Odpiram razpravo. Ali želijo razpravljati državne svetnice in svetniki? Ugotavljam, da ni prijavljenih razpravi in razpravo zaključujem. Ali želijo predstavniki vlade dodati dodatna pojasnila? Ne želijo. Torej, prehajamo na glasovanje. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Ne želi. Ponovno opozarjam, da glasujemo z dvigom zelenih kartončkov. Na glasovanje dajem predlog zahteve državnega sveta, da državni zbor ponovno odloča o zakonu o ukrepih na področju plač in drugih stroškov dela v javnem sektorju za leti 2020 in 2021 ter izredni uskladitvi pokojnin, kot ste ga prijeli po elektronski pošti. Ugotavljamo prisotnost. 16. Prisotnih je 28 državnih svetnic in svetnikov. Kdo je za predlog veta? Kdo je proti? Nihče. Ugotavljam, da je predlagano zahtevo državni svet sprejel z 29 glasovi za in nobenim glasom proti. S tem smo zaključili drugo točko dnevnega reda in tudi 8. izredno sejo Državnega sveta Republike Slovenije. Vsem se zahvaljujem za sodelovanje in razpravo. Seja je bila zaključena ob 14:41.